V začetku lanskega avgusta je prostovoljno gasilsko društvo Gotovlje podpisalo pogodbo o nabavi nove gasilske avtocisterne z oznako AC24/60. In točno 9 mesecev kasneje, v petek 7. maja, so v spremstvu številnih gasilskih vozil sosednjih in pobratenih gasilskih društev novo vozilo pripeljali pred gasilski dom. Zbrane je uvodoma pozdravil predsednik društva Nec Centrih in povedal, da so se s tem uresničile dolgoletne sanje mnogih gasilcev po sodobnem vozilu, ter se zahvalil vsem donatorjem in pa seveda tudi občini Žalec, ki je iz proračuna pokrila večji del investicije. Župan Janko Kos je izrazil zadovoljstvo nad novo pridobitvijo, ki ni pomembna le za Gotovlje, ampak se je s tem zvišala raven gasilske tehnike tako na občinski, medobčinski in državni ravni, ter poudaril. Brez dobrih usposobljenih kadrov ni gasilstva in to imajo v gasilskem društvu Gotovlje. Mora pa imeti društvo poleg tega, da ima veliko zaupanje, ugled, tudi podporo v lokalnem okolju. In to v gasilskem društvu Gotovlje imajo. Vrednost nabave vozila Scania skupaj z nadgradnjo in opremo je znašala 231 000 evrov. Občinski proračun je prispeval 70-odstotni delež oziroma 143 000 evrov. Preostali del pa je v pomoči donatorjev prispevalo matično gasilsko društvo. Za blagoslov vozila je poskrbel domači župnik Branko Zemljak. Nad novo pridobitvijo so gotovelski gasilci, ki so organizirani že vse od leta 1903, ko je bila ustanovljena požarna bramba, zelo ponosni, saj je plod in dokaz uspešnega timskega dela. Zagotovo pa bo moderna avtocisterna v njihove vrste privabila številne mlade gasilce.